Kot jo obrnejo ledja, princese v ogledalih in se čas sleče do tošb za odhodi. Kot te princi dokončno zlomijo in ugrabijo v dolgočasno gotovost. Kot te obkrožijo z množino glasov in te on, in te ona, in te jaz. Daj, začni spet s preprostimi rečmi. Zadakni šminko v gumnico, brezbrižno razpri svoj korak spet v zanko in brcni od sebe okrušek večera, kjer ti od ponavljan med znanimi obrazi, stisni v žepu, klopčič skoteljan z neba, za sprehod skozi neprebrano mesto in nespečnost. Daj zaradi zlizanih let, izgubljenih srečanj in ljubezni, ki se poslavljajo tako vsakdanje z zadnjimi avtobusi, kjer se ulice stezajo kot prst iz naselij spomina, na levi nori od iskan, na desni nori od strahu, da bi raznoreli čudni prsti v rokavicah usahlih razodeti. Daj, kjer je igranje in petje prepovedano, kjer je zaprto zaradi zaključene družbe, kjer je vse rezervirano in zasedeno, kjer je dovoljeno samo za organe, kjer je levo tišina, kjer je desno nekadi in naslanje glave na zid. Daj, ko načneš vina z otroškim kramljanjem, s polno luno v ustih, vlažno, z jezikom, z občutkom za ritem. Daj, ker bi rada, ker si želiš, ker hlepiš, ker hočeš, ker moraš, ker znaš. Ti si kresnica med pastmi, ki utripajo zeleno. Od tebe padajo ljubimci, še vreli od pretirnih izvabljanj. Na tvoja ledja prisegajo svoje resnice, k tebi se spuščajo poslušat, kako ti iz droba dna nekaj žalostno grgra. Daj zdaj v mladem sončnem jutru, ko maškare še spijo in jim z lic svetlijo na tih izbitih noči. Ne odlašaj, ne oklivaj, ne maraj za sikanje sojnici svitkov strahov, ne maraj za soglasja svojcev in sosedov, ne čakaj predolgo, ne pomišljaj preveč, daj nežno, nalaš, nesramno na glas, daj tako, da nikoli nihče ne izve. To je tvoje mesto, to je tvojih pet minut za kralo. Otroci hodijo v šolo skozi park, nov dan je in začenja se nemirno obdobje. In glej, že nekdo prisede, nekaj govori, daj, Mariborčanka,